Spraševal, zakaj zadnje čase te je pač malo se zdelila, pa te stvari dejansko je bila noseča. Rodila je ni dolgo tega, ampak pa se odločila, da pač ne bova povedala, da je pač rodila. A se vam zdi, da bo imela še enega? Ne. Ne. Hoda ne. Ni, ja, ja. Drugače pa ja. Kako si teta? Po kakšni možnosti? Ja, po tej možnosti. Kako? Kako si lahko teta? In zato? Kako je? E, šli smo na Brdo pri Kranju, zato ker je Carmen rekla, da bo plačala vstopnino. Zato ker je zdaj kupila novo avto in je rekla, da mora pokazati to. Da, ja, ni, no. Kaj? Ja. Ej, sam meni to čudi, da si ti še vedno najna frendica, glede na to, da ti on to že 3 leta dela. Tako, že 4 leta. Kaj? Res, kaj čudite? Pa si delal takrat, ko je sijo, ko sta hodila okol. Kva pa si mi delal? Ja, kva. Če bi ona mene rekla, da če bi poslala SMS, mi poslala, da so bi to najlepši čas, najlepši trenutki enega življenja. Znam, moj bog. Ja, ja, rekla je. A si rekla, Carmen? No, vidiš. Vedno te vozim po teh takih počudovitih. Hvala. Zrihtam varstvo, lej. Hvala. Da so lahko sama. Mislim, neverjeten sem. Hvala. Ne, drugače pa res, zlagala že kaj na Brdo. Zakaj pa ta zgolj palcu klepo do prok? A je kaj golf igrišče? Kako gre sada, da bo ena trok notri pada? Ne bo. Bubo. Ampak je pa bil najlepši pol, kaj je rato bil. Lepo, labodi so sivi, kaj se radijo, veš? Gledaj, šiv, pogledaj, sivi so. Sivi so, ja pa le rato jo pa bili, le? Kako so lepi. Čaki. Ne preblizu. Jaz ne smiješ preblizu, ker te lahko šausne. Moramo jih pustiti. Glavnem klele na Brdu pri Kranju je dejansko ful lepo. Ful me preseleča, da dejansko ful spustijo klele noter. Mislim, tako, ker je ful vse urejen, pa to ful izroci sam ne bojo pa trije. Od koga ste otroci? Na Sime in skole, veš? Kva delaš? Za studijo. Imajo tudi tega z lulčkom, dečka, mislim, je s piščavko. Tle. Če še ne veste, ga lahko klevite. Kaj če ne bi? Ne, drugače, koliko je vstopnina? 2 evra. Za otroke, ali za odrasle? Za otroke ne. Otroke je 2 evra je vstopnina, za predšolske otroke je brezplačno in dejansko se splače prijet, ker je ful zahvalen. Koliko mi že kot 2 ure? Ja. Gledaj to, pazi to. Kako je to urejeno se? Kako si je pridan in si izlazil cilvalske, bravo. Gledaj to ima pomen. Gledaj. Kaj ima potem? To ima pomen. Da če vle izlaži? Ja. Takoj. A ja, tam pomen. Ej, še 10 minut, pa gremo pa gor v hišo. Si noir que mes deux petits yeux n'arrivent pas à croire qu'ils sont heureux. Dis, est-ce que le jour il reviendra demain comme toujours? Je n'ai jamais peur, même seul dans mes draps. Kaj ide? Julija, poglejte, kaj bo Sija ožila. Poglejte, kaj je naredila. Sija! Kaj sem jaz? Aj, kaj sem jaz našel? Ne, ne takole mene snimi. Se, aj kaj, se je Leja. Do kaj Leja? Kaj pa vidva delata? In aj, a boš kaj povedal Karmeri? Tiskal odpadu, bo tam ven slavo. Naj! Ne, prebli. Ajde, še pet. Pepat. Vse, vse, vse je po.